Hvala lepa za najavo. Prav prisrčen pozdrav želim, drage devetošolke in dragi devetošolci, na čelu z ravnateljem Dejanom Kokolom in obema mentorjema, ki izmenično pripravljata to čudovito zgodovinsko uro na prostem pri svetilniku miru, že 19-tič danes. Torej, Tatjana letos in pa Tomaž vsako drugo leto. Lep pozdrav seveda tudi vsem spremljavkam in pa nastopajočim, ki so same punce in fant pripravili tole uro. To je največ vredno, da se največ naučimo. To je tisto izkustveno učenje. Prav prisrčen pozdrav velja tudi vsem petim veteranskim organizacijam, ki se nekako zaznamujemo ta praznik, današnji praznik, za katerega vam iskreno čestitam. To je Društvo General Meister, to so veterani vojne za Slovenijo, to je Policijsko-veteransko društvo Sever, to so Zveza častnikov, to je Zveza borcev za vrednote NOB. Vsem lep pozdrav, prav lep pozdrav tudi častnemu občanu Vinku Rovsu, vsem gostom in pa vesel sem, da je z nami tudi župnik Franc Hozjan. Jaz ne bom opisoval to, kar so že dekleta Luna, Stela, Ana Marija in pa Žiga, ki je recitiral, povedali o generalu Maistru. Jaz bom danes s pričem podžupana občine Gornja Radgona, sem pozabil, Miran, lep pozdrav. Jaz bom dal malo svojo noto k tem dogodku. Vedno sem se spraševal, kajti ko se hodi na apaško osnovno šolo daleč nazaj, nismo toliko spoznavali Rudolfa Maistra. Žal, generalu Rudolfu Maistru sem kasneje sam začel preučevati in videti, kaj je vse dobrega naredil, da je Radgona, kateri sem bil potem dolgo leta ravnatelj, v katerem mestu živim, da je slovenska. Ponosen sem na to. In sprašujem se, ali je Slovenija naredila dovolj. Naredila je v zadnjem času precej, saj je današnji dan, 23. november, spomin na dogodke pred 105 leti, na včerajšnjo in na današnjo noč, dejanje generala Rudolfa Maistra s svojimi borci razglasila za državni praznik. In da imamo vsako leto tudi ob državnem prazniku na predvečer državne proslave. V generalu Maistru so imenovane tudi slovenske šole, nekatere, tudi po borcih za severno mejo so poimenovane šole. Ustanavljajo se društva General Maister po Sloveniji, tako da žal v Radgoni tega društva nimamo več, čeprav smo ga imeli. Kaj pa je Radgona, naše mesto z okolico, naredilo za spomina generala Maistra? Precej. Prvo že, ko smo slišali leta 40, pred, ko je že bilo vrvelo, da bo se začela druga svetovna vojna, oziroma se je že začela leta 39, je bil tukaj vzpostavljen svetilnik miru, čast Maistrovim borcem. Borcem za severno mejo. Ne boste verjeli, da je bil glavni iniciator, da se ta spomenik postavi, zavedni župnik, ki je takrat bil župnik v cerkvi svetega Petra, Martin Gaberc. Martin Gaberc je bil zaveden Slovenec in je vedel, kaj to pomeni za Slovenijo. Žal je Martin Gaberc prvi dan napada Nemčije na Jugoslavijo, takratno 6. aprila leta 1941, preminul tu župnišču. Njemu v čast smo tudi postavili doprsni kip v aleji svetega Petra. Kasneje smo naredili zelo dosti, da smo leta 2004, vas ni bilo takrat na svetu, sam pa se spominjam, da smo našli dovolj volje in poguma in tudi sredstev, da smo pred vstopom Slovenije v Evropsko unijo kot nove zvezde Evrope obnovili tale zvonik, svetilnik miru. To je bilo veličasten dogodek, potem tudi, ko smo odprli meje in smo prosto prehajali v sosednjo Avstrijo. To je bil velik dogodek in drugo leto bo ravno 20 let tega lepega trenutka, ko smo to podoživljali.
Slovenija je naredila tudi to, da smo prekopali majstrove borce, borce za severno mejo, na Radgonsko pokopališče, kjer se boste zopet poklonili njegovemu spominu, njihovem spominu. In še en veličasten dogodek je bil, da smo po poimenovanju ulic, trgov v občini Gornja Radgona oziroma mestu Gornja Radgona poimenovali tudi Majstrov trg, to je ta trg tu spodaj, kar je bilo veličastno dejanje. In vrhunec vseh zadev je, da je, ko je nastajala leta 2001, obeležje, smo postavili obeležje nikoli več, ob desetletnici agresije ustavljena Jugoslovanska armada na Gornjo Radgono. Smo potem, tudi ko smo začeli graditi alejo velikih, smo v aleji velikih kot deseti doprsni kip, točno na današnji dan, pred 5 leti, ob 100. obletnici dejanja v Mariboru, od vrhomajstra, postavili doprsni kip, kjer smo tudi malo prej bili in položili 2 dolgorovenca. Hvala Društvu General Majster iz Prekmurja, da vedno obeležujejo, predvsem pa tudi hvala gimnazijcem iz Ljutomera, da vsako leto pridejo vsemi obeležiti spomina generala majstra. To je veliko dejanje. In kaj naprej? Drugo leto bo 20 let obnove tega spomenika. Drugo leto bo tudi 20. jubilejna učna ura na prostem. To dejanje je bilo enkratno za tiste čase, ko smo 2005 si predlagal obema, Tatjani in Tomažu, dajmo narediti nekaj za to, kar imamo, končno. Do leta 2004 je bila tu razvalina, žalostna podoba Gornje Radgone. In kaj je Slovenija še naredila? Slovenija je naredila še to, da je drugo leto razglasila leto 2024 za majstrovo leto. V spomin na 150-letnico njegovega rojstva in 90-letnico njegove smrti, kot smo slišali. Naj živi večno spomin na generala Rudolfa Maistra, na vse njegove zavedne borce in še druge borce, ki so se borili za severno mejo. In seveda, kot mi rečemo, veterani vojne za Slovenijo, naj ne bo nikoli pozabljeno. Hvala.